Danes bomo pripravila taki ekstra žar sendvič. Bagetko s stekom. Pa burger, ne pozabiti burgerja. Za začetek potrebujemo dva lepa roast beef steka. Sam dva. Čak, a ti nov šedo, ali kaj? Odkri žar ponudbo z žar legendami. Od četrtka v Lidlu. Leskavice 2,39 € in ekstra deviško oljčno olje Monini 5,99 €. Lidl. Preprosto več za vas.